a fuori un po' di Povejte, mlada Tršica, kaj se danes tukaj dogaja? V bistvu akcija, preventivna akcija varnosti v prometu za mlade kolesarje. Vidim, da ste opremljeni s čelado. Ja. Pa se vam zdi, da vam bi ta čelada ali pa vašim dijakom pomagala, ko pride do ovire betonske, ki je recimo postavljena sredi kolesarske steze? Smo že doživeli, v bistvu, nekdo z moje družine je že padel prek tiste polkrožne ovire, pa pač pa več sreče, pa zaščite. Kako potem to komentirate? Danes ravno mestna občina dela preventivno akcijo. Upamo, da bomo opazili čim več ovir, da bomo lahko opozorili. Mislim pa tudi to ni edina populacija, ne? Če pogledamo recimo gibalno ovirane otroke, otroke na vozičke, pa imajo še veliko več ovir. Se vam zdi, da... Mlade mamice z vozički pravzaprav, tako da. In mislite, se bo zgodilo kaj v smeri boljše ureditve kolesarskih stez? Če bomo vsi skupaj z veliko dobre volje, jaz mislim, da počasi lahko tako v okvir tega današnjega dela Bista glava varuje čelada, želimo otrokom prekazati vse pasti. Uredili smo za policijo in mesto redarsko službo posebej, da na kolesarskih poteh ne sme biti nobene ovire. Žal, bote rekli, je škoda, da samo en dan, želimo, da je tudi večkrat teh dnevov v leto, da na ta dan še posebej poskrbimo za varnost otrokom cestnem prometu. V vseh križiščih smo namestili svoje redarje, kateri bodo pazljivo pazili, da ne bi kateri odrejen cestnem prometu s pregledom naše otroke in da se ne bi zgodil. Kaj pa betonske ovire, ki presenečajo pogosto kolesarje na mariborskih kolesarskih stezah? Čujte, veste kaj, glede samih betonske ovir bi porekel takole. Res, da so, vendar tale naša kolesarska mreža, svet za prejeti odgovor cestnem prometu, se trudi, da bi bilo teh čim manj in čim bolj varno vozi. Želimo čim več kolesarskih stez, čim več, bi rekel, teh posebitno, na konec konca, če promoviramo kolesa in pa ne damo osnovne stvari, tudi za hranjenje kolesa, te smo naredili premalo. Pa se dogaja, kaj je v tej smeri? Se dogaja, mestna občina je skrbela, pa zdaj bo tudi poskrbela, tako so tudi določili zadeve, glede sredstva, da bodo v mestnem jedru tele štenderje, kjer bodo lahko varno zapustili kolo in se tudi pripeljali. Ste pa tudi pripomogli k večji, bi rekel, čistosti okolja. Ja, zdaj ne mislim ravno o teh štenderjih. Veste, tisti betonski konfini me zanimajo. To te gobice, pa to ne. Poglejte, te gobice so nastavljene stalno takrat z odločbo komunalne direkcije prometnega urada, tam, kjer so neobhodno potrebne. Je pa res, da veliko mogoče tudi takšne stvari, ki mi so potrebne, vendar na to nas morajo občani in tudi druge kolesarske veliko kolesarje upozoriti, ki katere bomo radi voliti službi in pomagali v stranice. Povejte, kako ocenjujete urejenost kolesarskih stez v mestu? V drugem centru kar vredo, pa je malo bolica centra, pa je zelo. Kaj pa betonske ovire, ki so stalnica na kolesarskih stezah v Mariboru? So slabo, pa to narodno. In kaj mislite, se bo kaj zgodilo? Bodo odstranjene? Težko, verjame, če pa let pozarja doba se ni še spremenilo še. Dobar dan, reševalci ste v popolni pripravljenosti danes? Ja, tako vedno, što je vas pripravljeno. A je dost poškodb s kolesi? Načeloma malo. Kada pa so pa tudi niso bi rekli zanimljive, ne? Ker če ljudje pač niso pravilno opremljeni, pomeni zaščiteni z varnostnimi čeladami, tako se danes vaši otroci, tako tudi pride do tudi poškodb, vse mislimo na poškodb po glavi. Kaj pa neopremljenost kolesarskih stez? Vi, ko ste na terenu, to verjetno opazite. Ja, primarkuje, ne? Mislim, da bo se stvar tudi tukaj šla na boljše, da bo tudi za to poskrbljeno, ne? Torej, da bojo te kolesarske steze čim več in da se vrati tudi večja varnost s kolesarjem. In ovire betonske, ki so stalnica na... Ja, to pa tudi nas ovirajo, ne? Žal pri našem delu. Pomeni se te betonske ovire, ovirajo pač uporabnike
koles, motorni koles in pa koles motorjem, pa pač se ne zaželjajo plastične, ki morajo tudi to nekako zapotestno boljše. Pa se bo pritisnilo na oddelek za preventivo prometu na, mestno, na mestni občini? Če bomo vsi skupaj ne, dali svoje, ne, bomo bo verjetno uspešnejši, kot pa vsak posameznik. Pa se dela v tej smeri? Mi obozarjamo, da je to praktično realizira zelo težko, verjetno, kot tudi sami stanovalci se zapirajo svoja dvorišča, tako da je pač nekako odvirajo. Ne? To nekako ne bo. A vsakodnevno uporabljate čelado varnostno pri vožnji s kolesom? In imate mogoče kakšne težave, opazite težave v centru mesta na kolesarskih stezah, naletite na kakšne ovire? Ne samo čelade, pač pa vse kolesarske opreme, promore, ljudi, sedež, odsevniki, skratka, vse tista, kar je potrebno. Se ti zdi, da so kolesarske steze dovolj dobro urejene? Učenec, prometnik, a vsak dan uporabljaš čelado pri vožnji s kolesom zmeraj, ko se voziš? Še bolj mobilna, zakaj pa ne? Še bolj agilna in hitra. Kolo imaš izpravno danes? In z vsem tistim, se pogosto voziš s kolesom? Najnujnejšo pomoč potrebuje. Pa naletiš mogoče na kakšne ovire na kolesarskih stezah? Ne. Se ti zdi, da so dovolj dobro urejene? 3, 2, 1, start in prva skupina je kar poti po mestnih volitah, kjer je Maribor. Danes niste s kolesom, ste ga doma pustili? Tukaj v tej sprezenjači in hodim. Zagotovo smo se pozvorili kot drugi, če ponovno vidimo, ne prej, zagotovo na razglasitvi rezultatov te sprednostne vožnje. Mali vrdu slavo prebleko, tisto širo. Je pa pomembno, da ljudje uporabljajo kolo tudi za službo. In tudi sam sicer ne vidim nekih zadržkov, da nimam protokolarnih obveznosti ali sprejemov, da je bil športno obleče in z športno opremo šel v službo. Za vse tiste, ki pa ostanete, danes sprejemam avstrijskega predsednika skupnosti občine Avstrije, zato je tudi moja oprema danes takšna, da sem prek. Ampak ta ideja z kopalnico je dobra, se bo to zgodila v mestni občini. S temi informacijami, na to pozdravljamo kot vse gore za preveč. Poslušate, še to, se bodo te betonske ovire s kolesarskih stez mestne občine končno odstranile, to je nevarno. Mi delamo vpis vseh teh, tudi preko Nigrada in zato tudi prilagajamo. Ne gre samo za kolesare, gre tudi za invalide in starejši ljudi in je potrebno arhitekturno infrastrukturo tako prilagoditi, da bo uporabna za vso populacijo in za vse udeležence v prometu. Ne gre za čez noč, da bi na nek način dali odstraniti vse te ovire, ampak sprotno ob rekonstrukcijah cest, ob investicijah, ob novih gradnjah, bodi se v bloki, je naš pogoj, da upoštevamo te udeležence v prometu.